pozdravljeni, šalni novinarji, da se ne bomo ponavljali z mojimi predhodniki, mogoče samo par poudarkov. Zdi se mi, da bolj ko v Slovenski ljudski stranki proučujemo in z vlado usklajujemo te ukrepe in tudi dlje, ko dejansko traja ta dialog s socialnimi partnerji, sem pravzaprav vedno bolj prepričan, da uspevamo ukrepe razvijati v smeri, ki socialno najšibkejših slojev ne bodo usodno prizadeli. To se nam pravzaprav v Slovenski ljudski stranki zdi zelo pomembno pri sprejemanju teh ukrepov. Toda breme krize bomo v določenem delu pa seveda morali deliti vsi. Niti slučajno pa se jih ne prizadene v tolikšni meri, kot se to mogoče prikazuje. Prepričan sem, da smo ohranili tudi socialno državo, čeprav se govori, da temu ni tako. Vemo, da se pospešeno pripravljajo tudi drugi ukrepi, ki bodo pa vplivali predvsem na tisti drugi del, to se pravi na drugo stran našega proračuna, na prihodkovno stran. Toda prvi korak nazaj mora biti narejen v smeri konsolidacije javnih financ. Javnih financ, ki so trenutno v katastrofalnem stanju. Žal, nobena država tega problema ni rešila brez, da bi posegla tudi v nekatere že pridobljene pravice svojih državljanov. Slovenija tudi žal na tem področju ne more biti izjema, lahko pa podamo signal Evropi, da se tudi sami še kako dobro zavedamo, v kakšnem položaju smo. V poslanski skupini Slovenske ljudske stranke smo povsem prepričani, da bi nesprejetje teh ukrepov pomenilo od odmika politike evropskih držav. Ne zaradi načina samega, temveč zaradi ozadja krize same, za katero vemo, da ne bo minila. Ostala bo toliko časa, dokler ne bomo sami sanirali teh zadev. Res je, te krize niso povzročili ne delavci, tudi ne javni uslužbenci, vendar jo brez njihovega razumevanja žal ne moremo rešiti. Če hočemo tej vladi sploh dati možnost, da z ukrepi nadaljuje, potem je to samo prvi korak. V Slovenski ljudski stranki upamo, da bodo to razumele tudi državljanke in državljani, saj smo trdno prepričani, da je to edina pot, da prihodnjim rodovom ne bomo naprtili še dodatnih dolgov in jim ne bo treba plačevati naših napak. Hvala lepa.